Kriška gora, kraj, kjer je Andrej Kavčič doživel razodetje, spoznal je, da bodo poslej njegovo poslanstvo žganice. Izpod Kriške gore in izvir, ki se ji reče sveta voda. In božji dotik je tam. Ne verjamem v Boga, nisem kristjan, ampak je nekako drugače. Po končani fakulteti za šport dela ni dobil, zato se je podal v žganje kuho, a najprej je moral kupiti opremo. Potem sem šel pa nabirati star papir pa železo tukaj pri sosedih, zato da sem zaslužil za ploščice, za pokrovke, za vsa ta osnovna sredstva, kakor so. In je dobro, da se še danes pohvalimo, da nimamo enega evra kredita, nismo dolžni ne davčni upravi. V 30 let starih kotlih izdeluje 33 vrst žganja, pri tem mu je oporo oče, prav tako Andrej in prav tako diplomirani športnik. Samo mora biti človek kar trnega karakterja, ki tole pritaka, ne? Jaz mislim, da samo družna je tista, ki lahko malo potegne, da bi pa sam, je pa samo zaprobat. In smo šli na pokušino krucefiksov. Andrej je takoj zagrabil najboljšega regratovo žganje, ki ga prodajajo v najprestižnejših londonskih pubih. Najvišji med najvišjimi ga pijejo celo v Claridge'su, v enem najstarejših hotelov v Londonu. Tja, kamor tudi angleška kraljica zahaja in regrat je osnova za The Queen's Cocktail. To pomeni, da ta žganje je osnova za najbolj prestižen liker v Londonu. A kljub uspehu v visoki družbi Andrej ostaja gorensko skromen. Pravi, da množične izdelave žganic, ki bi mu prinesla veliko denarja, za zdaj ne načrtuje. Zmaga pride postopoma. Je pa že zdaj odločen, da bo nekoč naredil kar 150 različnih žganic in se tako upisal v Guinnessovo knjigo rekordov.